Pozdravljeni. Zdaj ste lahko videli moj true hiking, zimski. Bilo je ful zanimivo. Ne vem, koliko ste dejansko lahko videli teh zanimivosti z teh posnetkov, ko sem jih pripravila. Ampak jaz imam občutek še zmeraj, ko premišljujem o tem true hikingu, vsaj od Ljubljane do Nove Gorice, da se mi vsak dan ful dogajalo. Mislim, jaz sem gledala pa na zemljevidu, jaz pojma nimam, kje sem hodila. Tako da, ta true hiking je bil res ful nekaj posebenega, ful zanimivega. No, ampak da naredim zdaj eno pod črto, bom združila v bistvu ta true hiking pa dva pohoda, ki sta se ravno tako dogajala po zim. Zato, ker sta bila tista dva pohoda v bistvu predhodnica tega true hikinga in vsi skupaj, vsi trije skupaj so v bistvu bili moji učitelji in zaradi vseh teh treh vam lahko zdaj povem, kaj sem se jaz naučila iz tega in kaj vem, da naslednjič, ko bom šla na zimski true hiking, kako se moram obnašati in kako moram delovati, a ne. Torej, prvi pohod je bil nočni pohod. Mislim, da je bilo 2 leti nazaj po zimi. Ko sem šla po noči, ob 11 začeli iz Ljutomera do Ptuja. V Ptuju sem bila ob 6 zjutraj, nekaj tazga. Bil je cilj Frama, ne? Ampak ker sem se potem na Ptuju ustavila za 1 uro, sedela na klopci in si kuhala čaj, sem se podhladila. Oziroma telo se je toliko ohladilo, da dejansko sem dobila krče v meča in potem nisem mogla več hoditi. Kljub temu sem prišla do gramoznice, tako da mi je zmanjkalo nekje na oko 10 km do cilja, najbrž manj. Ampak, ne, to je bila moja prva učna lekcija, ko je mrzlo, se nikoli ne ustavaš za dolgo časa in ne stojiš na miru, ker se potem lahko zgodi to. Naslednji true hiking oziroma pohod je bil spet do Frama. Fram je taka destinacija, da je zelo hitra, mislim, zelo kratka. Jaz se lahko zmišljujem, koliko časa bom v bistvu do nje hodila, ko v enem dnevu bi bila lahko tam v bistvu, a ne, ali pa v dveh. In potem lahko na tej kratki destinaciji marsikaj sprobam. Tako da naslednja je bila lansko leto, konc leta, a ne, ko sem šla v planinskih čevljih. In sem imela samo te planinske čevlje sabo. In potem, ko sem dejansko ožulala, oziroma so se mi naredila res take nore stvari na nogah, ki sem jih potem pokazala na drugem prispevku, nisem mogla več hoditi. Kljub temu sem prišla naslednji dan še do Ptuja, od tiste točke, kjer sem spala, kar je bilo kar precej, glede na to, kake noge sem imela. Ampak, evo, ne, druga učna lekcija, nikoli ne iti v samo enih čevljih, oziroma, če imaš same ene čevlje sabo, potem me je res velike, a ne. Ne take, da so ti zaglih, ker, evo, noga se razširi, zateče, ker dolgo hodeš, a ne, ure in ure, ne moraš se prebuti in je to to. True hikinga je konc. No, potem pa ta zadnji true hiking, a ne, ki je bil pa res true hiking. Seveda, prvi del do Šenčurja, jaz se pravičujem na tem mestu, jaz vem, da sem dala obljubo, da bom na vsak true hiking vzela piko, ker bi tudi Belo vzela sabo, a ne, ampak ne gre. Enostavno, jaz sem neprilagodljiva, ne morem, še pes mi je odveč, ni pika kriva, jaz sem. Piko očitno tudi ni prišel za true hikinge, tako da žali bog, mi dve skupaj ne bojo true hikali, razen če ne bo res kaj nujenga, ne bojo morali skupaj iti. Drugače pa zavestno in hote je, ne bom več sila v take dolge pohode. Tako da, evo, ne, še ena učna lekcija, žal mi je, ne moram izpolniti obljube, ne gre. Kljub temu sem tudi v teh posnetkih povedala že, da je bilo takrat ful mrzlo. Spodaj po tem posnetki so tudi datumi, kdaj je bilo kaj posneto, tako da si lahko pogledate, koliko je bilo takrat stopinj, a res je bilo mrzlo.
In takrat, ko smo spali na dvorišču, mi je dejansko manjkal ogen. Manjkal mi je, da nekje od nekega zunanjega telesa pride toplota vame. In če bi to še en dan, eno noč, jaz bi kapitulirala, enostavno nisem človek, ki bi lahko tog časa hodila brez, da si nekje dobim neko toploto zunanjo, ali da grem na nek topo prostor, ali pa da si zakuram. In tukaj tega ni bilo, tako da me je res potem naslednji dan kar precej zibal. Sicer so potem v Šentjurju šli v tisto kal in tako naprej in so se pogreli in bi šla jaz lahko naprej, brez da bi si morala zakuriti, ampak bi najbrž potem iskala res nek prostor, kjer bi si lahko zakurila, magari naslednji dan zjutraj. Zdaj, true hiking ni prvenstveno preživeti v naravi, tako da kot true hiker jaz ne iščem nujno nekih prostorov, kjer ne bo vetra oziroma bo za vetrje in kjer bom lahko si zakurila. Tako da mogoče bi potem, kot sem na zimskem true hikingu, to vseeno dala v prvi plan ali pa v drugi plan, da imam, da se s tem imam skozi v glavi, da moram nekaj razga poiskati, ker sicer mi bo ful težko. Bom dala pa spodi link do ene true hikerke, ki pa govori o tem, da ona vedno začne true hikati februarja in da si nikdar ne zakuri na true hikingu. Seveda to so poti, ki so true hikerji, seveda so in imajo svoje punkte, kjer preznočujejo, ampak jim pravi, da če nekdo drugi zakuri, gre ona vedno tja k ognju, je to ok, ampak sama se pa ne spravi kurt. Očitno se nekako drugače pogreje, ali je tako topla, da je to ok, ampak jaz sem pa v teh treh dneh videla, da to pa za mene ni. Kljub temu sem potem, ko sem šla naprej iz Ljubljane, seveda štirikrat sem spala na toplem, kar je pomenilo, da sem dobila zunanjo toploto iz teh prostorov, kjer sem po noč spala in je bilo v redu, nisem rabila potem kurt. Sem pa spala vseeno dvakrat zunaj, s tem ta prvič je bilo kar precej hladno, ampak si nisem zakurila. Sem pa v šotoru potem naslednji dan kuhala. In še enkrat ponavljam, to ni klasičen šotor, nima spodi tiste plastike, zato jaz tam noter lahko kuham. Jaz imam ponjavo sabo. Toda tista toplota potem, ko sem kuhala, me je ogrela. To je še ena alternativa. Tako da imam tudi to videl, da če ne bo možnosti, da si zakuram ogen, zaradi tega, ker bi, ne vem, ful pihala, karkoli, si lahko potem se vseeno pogrejem pod ponjavo, v šotoru, s tem, da si skuham ali pa da se pač samo odprem ogen in se s tem pogrejem dobim neko zunanjo toploto. Tako da to je bilo to, kar so bile moje učne lekcije in zdaj vem in sem pripravljena za naslednji zimski true hiking, veliko bolje, kot sem pa bila na začetku. Kar se tiče oblačil, z oblačili sem bila generalno zadovoljna, razen z pajkicami, čeprav pajkice so bile tople. Res, kar toplote tiče, ni bilo nobenega problema, niso pa dihale. In jaz sem imela te pajkice 4 dni, ne, lažem. Ja, 4 dni sem jih nosila, 4 dni sem jih imela gor vsak dan in 2 dni sem tudi spala v njih. To se pravi, cel dan spala v njih, cel dan spala v njih, ker je bilo pač tako mrzlo, da sem imela pač pajkice pod hlačami. In škoda, kaj nisem posnela, no. Ko sem se dejansko pri eni od teh gospa v Postojni stuširala zvečer, jaz sem se imel bokal zadela, ko sem se stekla, jaz sem gledala, kaj je to tam rjava barva. To je bilo noro, to je bilo noro. Od tega vem, da res ne dihajo in da jaz jih ne bi imela več na true hikingu. Mogoče takole, da čez dan, ko hodam, pa sem po vrtu, pa to pa
ja, ok, ampak drugače pa niti podrazno ne. Žal mi je, rajš dam samo 5 evrov za, za dvoje navadne bombažne, ki vem, da se bojo uničile v parih mesecih, ampak so bombažne in dihajo in ne bom imela teh stvari, teh takih nezadev na nogah. Tako da ne, če malo le losi podjetje kakšne druge vrste pajkic, ki so bombažne ali pa volnene, ok. Drugače pa za te pajkice sem dala jaz ful preveč darja. Mislim, da sem bila okrog 70 evrov. Ja, s tem, da jih ne morem uporabljati za trohajtnik. To je moja izkušnja, ne. Zdaj, kar se tiče drugih oblačil, vse ok. Mogoče sem premišljala, ne, da bi naslednji zimski trohajking tole bundo vsem zamenjala z eno puhovko. Sicer ne puhovko kot tisto debelo, ampak nekaj med tisto debelo pa med tisto tatanko. Da neko zadevo, ki je vmes. Zato, ker vsem mislim, da mi puh je bolj izolativen in mi bo toplejš v njem, kot pa mi je v tej sintetični. Čeprav kot rečeno, zaenkrat ni bom nobenih problemov, nisem pa res spala v njej na minus 10, ne? Ampak že tam, ko sem spala v tistem loškem hriboju, mi je bilo malo hladno. S tem, da še nekaj moram povedati, kar se te hladnote tiče. Jaz velikokrat sem že omenjala v prispevkih, da jaz potem, ko neham truhajkati, tudi če je to polet, ne, se telo umiri, se ohladi in začne zepst in se pač ful oblečam. Za tist čas recimo preveč, a ne? No, zdaj sem jaz to lahko dejansko sprobala, a je to res ali ne. Ja, tako moje telo reagira, vaše mogoče ne, moje pa, ker jaz imam zdaj, danes smo 4. aprila, jaz imam postavljen šotor na vrtu več kot 10 dni zdaj, kar sem doma in spim v njem in dejansko sem ful manj oblečena, kot pa sem bila na truhajkingu. Pa spim na temperaturah, kot ste lahko zdaj ne videli, je bil sneg, je bilo minus, pa me ni zjebal. Tako da zadeva je resnično taka, kot jaz govorim, mene potem, ko se neham hodati, ker kljub temu hodaš cel dan, si cel dan v gibanju, je telo v gibanju, mene potem začne zjebiti. In jaz dejansko potrebujem oblačila, da se oblečam. Da se moje telo potem aklimatizira, ne, da se lepo umiri, ohladi, dobi to pravo temperaturo in to to. Tako da moje telo dejansko tako reagira, da sem to res probala in vi pa morate seveda, vi pa morate sami sprobati, kako vaše telo deluje. Ne. Tako da jaz tudi poleta, ne, sem v puhasti spalni vreči, mi ni vroče. Vam bo pa mogoče nekaj, što od vas bo vroče. S tem, da morate upoštevati, da sem še starejš od vas največ, ne, jaz imam 50 let skor, vi imate mogoče 30, 20, to čisto druga zadeva, tako da ne. Vsak si mora sam svoje telo videti, kako reagira na določene zadeve. Tako da to se, kar se tiče tega zimskega truhajkinga, še enkrat, meni se je ful dogajal, jaz bom tudi naslednji prispevek, bom posvetila en določenim stvarem, kar se tiče navigacije, da boste lahko videli te odklone, kaj je na zemljevidu na telefonu in kaj je v resnici na terenu. Za vse tiste, ki še niste to tega videli, oziroma za tiste, ki ste mogoče videli, pa mislite, da to se samo vam dogaja, ne, to je nekaj čist normalnega. Pomembno je, da ne zgubite pameti, da ne vas zagra panika in da to miru, ne, po pameti navigacija v glavi, skozi morate imeti navigacijo v glavi in da te stvari rešite. Kar nekaj teh stvari se mi je zgodilo, jaz sem jih nekaj posnela, zabeležila za vas, ne, da boste videli, da vam bo jasno, da se ne boste bala, pa mislim, da ste ne samo pri vas tako, nekaj normalnega je. Tako da, kar se pa tiče zimskega truhajkinga, sem pa jaz ful zadovoljna. In sploh sem zadovoljna, ko sem ga naredila, ker zdaj, ne, nekaj časa ne bom mogla truhajkati. Lepo se mejte, adio!